Sans psh, ni tu pouvais être ma métier, ok? C'est mes poulets. Dernière bouche, ma mec est pauvre. Vrai? Ok. So now that I found what I was looking for, I'm shining a light on the dark that I was coming from. Turn on the Kado Gajalo, neki dobro jutro, dober dan. Mi vedno začnemo zjutraj, zgodaj zjutraj, zasnemate, lete. Sunček vzhaja počasi. Mantika. Mi smo že po avti, kam pa živamo tak zgodaj? Ja, dohtari začnejo ta intro delat, ne? Prej ko Kiki Family. Aha, Lijamček gre na cepljanje. Cepljanje, če se že? Toto osnovno cepljanje, kama ni proti korona. Še prej, ko pa začnemo z vlogom, se pa moram zahvaliti Huawei-o za sponzoriranje totega videa. Kaj mi je najbolj všeč pri totem monitorji je, da ko sem ga preklopil, sem že takoj opazil razliko v barva. Ta monitor ima kinematografski razpon barv, kar pomeni, da lahko uživaš v visokih kvalitetah filma in iger. Pa kaj je najboljši je, da imaš taki dobri pregled nad ekranom. Res, da je velik ekran, ampak se sploh ne rabiš truditi gledati na ekran, ker imaš vse v vidnem polju. S tem ekranom lahko pridobiš 165 framesov. Če boš igral za totem ekranom na 165 framesov, boš za mili stotinko videl prej, kaj nasprotnik naredi, ko pa on sam na 60 framesov. Legalni heki. Kaj pa meni osebno najbolj všeč pri totem ekranu pa je velikost ekrana, kako urejam videoposnetke, pa sploh pomembno mi je pri barvah, ko urejam kontraste v videih. To bi omogočal, da bolj detaljno nastavim barve. Če bi tudi ti rad imel taki ekran, samo smukni, spodaj imaš link v opisu, klikni pa te povežem z njihovo spletno stranjo. Še enkrat hvala Huawei-o. Zdaj pa hitro smuknimo nazaj na vlog. Kak je bil pik pik, Liam? Si dobil rokico? A, ramico si dobil. In kaj je bilo? Si kaj jokal? Ja. Je jokal, res? Ja, je jokal. Fejst? Zdaj si v glavnem ma vredi, ali jam? Da. Šupeča. Zdaj pa gremo zdaj, kaj bomo šli, mami trgovino kupiti. Gremo po šuhece, pa po neki kombinezonček, pa nekaj takega. Super. Kaj smo prišli iskati tebi kombinezončeka? Bomo najdli nekega pravega kombinezončeka, da se boš lahko šel smučati. Nima prave številke. Bomo že nekaj najdli. Nismo dobili tvojega kombinezona, jel? Smo šli iskati baby centra, pa nima baby centri, da bomo še šli v štale trgovine iskati, ne? Ker zdaj trenutno so še zaprte, čakamo 15 minut, da so še odprej ostale. Težko je letos najdeti kar tak v trgovini kakega kombinezončeka, ne? Vse bomo najdli. Sploh pa tako številko, Lukas, ko ti nosiš tako mičkeno, ne? Zakaj pa tako silo delamo, da gre iščemo kombinezončeka danes? Ker bi se radi šli sankat. Ja, Liam, bi se ti sankal, pa Lukas bi se sankal, pa Ati bi se sankal, pa mami bi se sankal, vsi bi se sankali. Kak je dan danes zadnje cajte, ko priješ v trgovino? Kak te pozdravijo? Mate PCT? Nič zdravo, samo mate PCT? Še šuhece kupiti, jel, zimske, da bo ta lahko po snegi hudla. Mami mere nogece, jel, za tebe tako vemo. Lukasa zdaj še gledamo. Vse trgovine smo oblaufali za kombinzone v Slovenski Bisterci. Šuhe. Nimajo nič zimskega. Nič. Vsaka trgovina, ko priješ noteri za male, vse prodano. Liam je te dobo neke škornčke zimske, take da za snegeca, da bi lahko po snegeci hodil. Za Lukasa pa žal čisto nič. Či ne ti kombinzona nimajo. Vse so prodali, so rekli, zdaj pred Božičom. Ali pa smo dobili, niso. Ja, ali pa tudi tak, eni so rekli, da celo niti zaloge niso imeli tako, sploh nič. Ja, verjetno bomo mogli prek interneta spet kaj naročati, ali pa se res zapeljati malo dlje v kako večjo mesto, kakje Maribor ali pa kako Ljubljano, ampak dvomim, bolj se nam splača prek interneta naročiti pa počakati par dni, da ne zapravljamo toliko cajta pa toliko nafte. Ja nič, šibamo zdaj domov. Takle. Zdaj smo mi domov prišli, nismo najdli čist nič, očitno se nam bomo mogli šeč sankat, zdaj še dva dni ne, dok ne dobimo po pošti tisto, ko smo na interneti naročili. Pa našo ribico moramo še prej prižgat pa jo nafujtrat, jel tak? Moramo še Luciferja našega nafujtrat, ki si Luci? Lejte, kak je lep, je vedno večji, je. Luca. Takle, primi, ravno drži na nož, zrasipal, pa boš dal tu notri. Opa, malo si mimo. Takle, popravima. Pa je to to. Lucifer bo hitro se napapcal. Supeca. Vam pa moram povedati, zakaj tako tiho govorim. Sanja zeleni v hiši. Saj veste, kam to gre, ko Kristjan tiho začne govoriti. Moramo je vrnet za tisto, ko je me naprenkala za avto, za moj avto, ko mi je Liamček pobaral avto, ne? Pa mami, sta me naprenkala. Zdaj pa moramo mami to vrnet, samo kak. Tule še je ostalo enih par jajčk, samo tri jajčke so še nama ostale. Ker glih prejle je jamrala, da jih moramo iti kupit, pa s nej se rekel, se še tri doma. Zdaj bom pa šel, pa jih bom skuhal, pa jim dal nazaj v hladilnik. Ona jih bo pa rabila zale pri kuhi. Bo šla kuhat, ne, ne rabi jajčka, sveža jajčka. Probala jih bo stret in bojo trdo kuhane. Ne bo jasno, ka pa kaj se je naredilo z njimi. Vglavno, trdo kuhane bojo nazaj v hladilniki. Morem zelo pohitet. Čimprej na power. Čimprej, da zavreje voda. Da je mamica naprenkama. Samo pšš, nič povedati mamici, ok?
se me pogled, da ne boš mami kaj povedal, vre? Ok. Monina mi puknite, samo Monina mi puknite, prosim te. Ni se mi zlamat. Ja? Daj malo na mala dva ahče, jaz vem preračune na red, vre? Ja. Če? A few moments later. Hot is it? Krisko! Ko prideš malo pogledat sem? Neka z jecami na robe. Kako si mi že so bile stare notri, ali kaj? Ne, mislim se ni pohat, pa ne vem, čudne so, kot da bi bile kuhane. Je to že želetina sta, to je dobesedno. Pa se to ne more, če je pokvarjena jaca smrdina, se pa spremeni v želatino. Kaj ne za narem? Sem rekla, da je treba jajce kupiti. Kak ne za... Ja, pa kak ne za spoham, Kristjan? Kaj se spremeniš? Tu je kamera, lej. Kaj si narem? Ti si mi jih skuhal, ali kaj? Ja, pa nekaj si bila, da sem ti jih skuhal. Ja, super, zdaj pa... Znaš pa to jel za južu. Skoj sem sanjala o tem pohane mesi, nes. Jecem, heli, za kuhan. Malo smo jo doble, en like za tudi video, obvezno si zaslužimo en like za tudi prankec, čeprav ni bil neki jaki prank, tako ko je ona meni naredila, ne? Ne, brez južne je ostala, brez denga pohaja. To je še slabši, ok, neko pa tisti prank, ko sem jaz naredila. Zdaj, ko mi izklopo kamero, bo tepla. Ne, lahko na kameri. To je vse za današnji vlog, hvala, da ste gledali, če si prišel do sem, obvezno naroči se na naš kanal, ker zdaj bomo kmalo dosegli 40 tisoč naročnikov. Kmalo je Božič, če si naš fan ali nisi, klikni subscribe knofe, ker te nič ne košta, samo tvoja dobra volja. Sploh pa zdaj za Božič, delimo dobro voljo okol in kol. Fajn se imejte, Sanja pravi, ponavadi veliko se smejte, uživajte in se vidimo v naslednjem vlogi. Do takrat pa, Keki Family vas ima rad. Pa jojojojoj, ne pozabiti, prejšnje vloge lahko počekirate za nagradno igro, imate novo nalogo, izpolnite jo, pa si lahko jih žreban ti. Ajde, uživajte, se vidimo, čau! Puhu!